Dobrodošli na slavnostni večer ob 50-letnici športnega združenja Olimpija. Dovolite mi, da najprej pozdravim goste na tem večeru. Med nami je generalna konsulka Republike Slovenije v Trstu Vlasta Valenčič-Pelikan, pokrajinska odbornica Mara Černic, zastopnik občine Nova Gorica Miran Milner, deželni predsednik Sveta slovenskih organizacij Drago Štoka, podpredsednik Goriškega pokrajinskega odbora KONI Mario Borges, deželni predsednik Odbojkarske federacije Duilio Bunello in predsednika Združenja slovenskih športnih društev v Italiji Jure Kufersin. Štiriindvajseti marec 2011. Točno 50 let je minilo od tistega dneva, ko se je v dvoranici Marijine družbe na Placuti, v takrat edini dvorani, ki je bila v lasti in na voljo slovenskemu katoliškemu življu v Gorici, zbralo na pobudo profesorja telesne vzgoje Martina Kranerja in o pomoči pokojnega duhovnika Mirka Fileja, tedanjega predsednika katoliškega doma, preko 60 mladih in starejših, da ustanovijo slovensko športno društvo. Če vzamemo v roke štatut, bomo med cilji društva zasledili sledeče. Delovati znotraj slovenske skupnosti dežele Furlanije Julijske krajine s promoviranjem narodne zaščite na športnem področju. Vzgajati mlade v športnih dejavnostih. Pripravljati člane na športna tekmovanja. Vzgajati člane po znanem geslu Mens sana in corpore sano z vnašanjem principov sodelovanja, prijateljstva in vrednotami športne vrline. Zapisano je še, da je društvo apolitično. Peščica kratkih, jedrnatih in jasnih ciljev. Pogosto slišimo, da so bili takratni časi povsem različni in da so se stvari popolnoma spremenile. Mar to pomeni, da naši cilji niso več aktualni? Osebno mislim, da ne, da ni tako. Delovati znotraj slovenske skupnosti dežele Furlanije Julijske krajine s promoviranjem narodne zaščite na športnem področju. Ali res vsi vemo, predvsem mlajši, ki tega nismo doživeli, kaj pravzaprav pomeni narodna zaščita, pa če tudi v tem primeru na športnem področju? V raznih spominih bivših predsednikov sem prebiral o težavah, ki so jih takrat imeli v društvu. Delovanje slovenskega društva v samem centru mesta je bilo sad nasprotovanj in trenj določenih italijanskih krogov in tudi odnos strani takratne Jugoslavije do društva, ki izhaja iz katoliških krogov, je bil težaven. Tu je že šlo skoraj z obstoj dela slovenske skupnosti ponosno na svoj materni jezik in na katoliške korenine. Danes obstoj ni v dvomu. Ostaja pa predvsem skrb za gojenje slovenskega jezika tudi med športnim udejstvovanjem. Včasih se mi poraja misel, da sem predsednik že 7 let, odbojkar sem bil več kot 20 let, danes pa praznujemo 50-letnico. Imam še živ spomin treningov v telovadnici ITIA, tehnično-industrijskega zavoda. Občni zbor, ko sem bil izvoljen za predsednika, pa se mi zdi, da bil pred kakšnim mesecem. Če se je ta čas iztekel tako hitro, potem se mi pojavil ugotovitev, da so bili tako imenovani takratni časi res neveliko časa nazaj in zapisani šele v kakšni zgodovinski knjigi. Važno je torej, da ohranimo našo identiteto in jo negujemo, da se ne bo slučajno zgodilo, da se bo prihodnjih 50 ali 100 let tako hitro izteklo, da bomo ostali le spomin takratnih časov. Vzgajati mlade v športnih dejavnostih. Še in še kako aktualno. Mislim, da tu imamo športna društva kar veliko breme in to izhaja iz samega dejstva, da se v šolah vedno manj časa namenja športnemu udejstvovanju. Pred dnevi sem sledil televizijski oddaji, na kateri so pokazali rezultat eksperimentiranja novih učnih metod, kjer predvsem v vrtcih in osnovnih šolah se daje velik poudarek na telesno gibanje in telovadbo. Dokazano je bilo, kako športno udejstvovanje pozitivno vpliva na samo koncentracijo pri vseh ostalih drugih učnih predmetih.
Torej, ne samo boljša gibčnost in koordinacija, ampak predvsem pozitiven učinek na psihičnem nivoju. Pripravljati člane na športna tekmovanja. Treningi zahtevajo požrtvovalnost in veliko truda. V ekipnih panogah pa tudi potrpljenje in spoštovanje soigralcev in trenerjev. Najvažnejše pa je spoštovanje nasprotnika. Tekmovanja nas naučijo, da ni mogoče vedno zmagati in je treba neuspehe prijeti kot priložnost, da spoznamo naše hibe in se angažiramo, da naše sposobnosti na čim boljši način izkoristimo. Enako je v življenju. To se pravi, da nas šport pripravi na tekmovanje vsakdanjega življenja. Šport kot metafora življenja torej. Vzgajati člane po znanem geslu men sana in corpore sano z vnašanjem principov sodelovanja, prijateljstva in vrednotami športne vrline. Ta člen poudarja to, kar smo pravkar slišali, počrta pa še neprecenljivo vlogo športa v današnjem stilu življenja in to za vse starosti. Ne samo pri najmlajših. Zdravo gibčno telo je predpostavek za splošno dobro počutje, zdravo okolje, družba in vrednote športa pa v okvirju zdrav način življenja in zdrav način preživljanja prostega časa in rekreacije. Apolitičnost pa ne pomeni brezbrižnost do družbe ali neaktivno udejstvovanje v življenje naše skupnosti. Nam to pomeni skupno uresničevanje navedenih ciljev na športnem področju, s spoštovanjem realnosti in komponent celotne naše skupnosti. 100 ljudi, 100 čudi, pravi stari slovenski pregovor. Pomembno pa je, da imamo spoštovanje do našega jezika in kulture, naših korenin in tradicij. Nono gušto, kot sem pač imenoval svojega deda Augusta Sviligoja, ko sem mu kot mali otrok tekal z veseljem naproti, mi je posredoval vrednote zavednega Slovenca, brez da bi me pri tem obremenil z dogodki preteklosti. Nikoli me ni nagovoril s stvaritvami, naj se pazim tega ali onega. Šele kasneje sem spoznal, kaj vsega bi mi lahko pripovedoval o težkih obdobjih njegovega življenja in nasploh Slovencev v takratnih časih. A moje življenje je vsekakor šlo svetu naproti tako, kot si je verjetno tudi on sam želel. Imamo torej našo važno vlogo in mislim, da jo tudi dosledno izvajamo že 50 leti. V naši zgodovini smo uspeli postaviti vidne temelje, kot so telovadnica, poimenovana po našem bivšem predsedniku Mirku Špacapanu, pa tudi delati na področju sožitja s sodelovanjem z drugimi slovenskimi in italijanskimi društvi. Geopolitična sprememba 90-ih let je nedvobno prinesla tudi nov zagon v sodelovanju z društvi iz matične Slovenije. Pozornost medijev je narasla. Tudi nove tehnologije v svetu komunikacij so privedle boljše informiranje in delovne pogoje. Skratka, občutek imam, da v zadnjem desetletju smo doživeli v našem društvu res nekakšen preporod. Toliko je bilo sprememb. Začelo se je dosledno delo na mladinskem področju z vadbo predšolskih otrok in potem naprej z rodno telovadbo, ritmično gimnastiko, do kritja skoraj vseh mladinskih kategorij moške in delno ženske odbojke. Število članov je zelo naraslo, prišli smo do preko 200 članov, ki pri našem društvu redno trenira. To so zares velike številke za amatersko društvo, ki sloni na delu svojih odbornikov. Telovadnica nam je postala celo pretestna za nemoteno vadbo vseh skupin. Postalo je to, kar se morda kdo še sanjal ni. Res veliko dogodkov, res veliko truda, res pa tudi veliko uspehov in zadoščenj. Če se je Olimpija v 60-ih letih lahko ponašala z atletom Edijem Podberčkom, ki je prednjačil v deželnem in državnem merilu v metu krogle, diska in kladiva in na to bil celo član italijanske reprezentance na olimpijskih igrah, se današnja Olimpija lahko ponaša z odbojkarjem in italijanskim reprezentantom, ki je začel in zrasel v našem društvu. To je Loris Manja. Tudi Matej Černic, pa čeprav z našim društvom ni nastopil, je zraz zamejskega športnega gibanja na Goriškem. Tudi med mlajšimi in najmlajšimi imamo že igralce, ki redno nastopajo za deželno reprezentanco Under 16, mladi Ernej Trpin pa se je že preizkusil v državni italijanski selekciji iste kategorije. Lani poleti smo po zmagi deželnega prvenstva nastopili tudi na državnem prvenstvu Under 14 v Kazerti. Zadnja leta smo na splošno
mladinskih kategorijah večkrat zmagali pokrajinska in deželna prvenstva in se redno borimo za prva mesta na lestvici. Lahko mirne duše povemo, da smo trenutno v deželi eno vodilnih društev na mladinskem področju, na članskem pa sem prepričan, da po pomladitvi igralskega kadra pred kakšnim letom, današnja generacija odbojkarjev pod taktirko priznanega trenerja Zorana Jerončiča se počasi uspenja na sam vrh deželne odbojke. Ne pozabimo, da govorimo o ekipi s povprečno starostjo manj kot 20 let. Mladi upi za našo prihodnost. Omembe vredno je tudi naše aktivno sodelovanje s pokrajinsko in deželno odbojkarsko zvezo, ker smo dali naš doprinos zgodovinskemu podpisu na sedežu Goriške pokrajine med italijansko in slovensko odbojkarsko zvezo, ki je privedla do čezmejnega sodelovanja in čezmejnega mladinskega prvenstva. Predvsem na Goriškem je taka oblika sodelovanja nad vse spodbudna. Saj sta mesti sami pravzaprav eno večje mesto in je za nas taka oblika sodelovanja povsem normalna. Naj omenim, da je Olimpija ustanovna članica sveta slovenskih organizacij. V prvih 70-ih letih pa je bila tudi med ustanovnimi članicami Združenja slovenskih športnih društev v Italiji. Čeprav politične poteze naslednjih let, ko je združenje prišlo pod okriljem Slovensko kulturno-gospodarske zveze, privedlo naše društvo, da je odstopilo, smo po raznih dogodivščinah skozi leta sedaj že kar nekaj let ponovno in polnopravno včlanjeni v športno združenje. In v zadnjih dveh mandatih imamo tudi predstavnika v izvršnem odboru. To je ponoven dokaz, da se danim časom piha nov veter in dejstvo, da so v tej športni organizaciji združena prav vsa slovenska zamejska športna društva dokaz, da se lahko na športnem področju da marsikaj doseči. Še enkrat več torej je šport važen sestavni del naše slovenske skupnosti in pri tem igramo pomembno vlogo. Če smo vse to dosegli, gre seveda v čast vsem predsednikom in odbornikom, ki so vsa ta leta društvo navdušeno vodili. Tudi doprinos vseh privatnikov in inštitucij, ki so nas vsa ta leta finančno podprli, je neprecenljiv. In to bodi si zamejstva oziroma Italije, kot tudi Slovenije. Predolgo bi bilo naštevati vse. Vsem iskrena zahvala. Bili so težki časi, sledila so siva obdobja. Kljub finančni krizi zadnjih par let in včasih preveč birokratskih zahtev pri vodenju društva, to sicer velja na splošno za vse, živimo pa sedaj v časih, kjer imamo na razpolago marsikaj, kar niti najbolj optimistično razpoložen odbornik pred 50 leti si ni mogel pričakovati. V časih, kjer lahko marsikaj novega zgradimo za našo bodočnost in si marsičesa novega zamislimo, da razširimo športno ponudbo in delovanje. Italijanska društva nam včasih zavidajo organiziranost in delavnost. Naj bo torej ta, naša vizitka, naj bo šport tisti medij, preko katerega nas bodo vsi bolje spoznali in pripomogli k še boljšemu sožitju. Da rojak prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Na zdravje Olimpija in še na mnoga leta. Vsem prav lep večer, lepo pozdravljeni, spoštovani gostje, bivši atleti in naši sedanji atleti, lepo pozdravljeni še enkrat. In upam, da bo ta urica, ki jo boste preživeli med nami, vam ostala v lepem spominu. Tako, točno tako, kot je prej že predsednik rekel, pred 50 leti, 24. marca 1961, se je začela zgodovina Olimpije. Ustanovni otni zbor se je vršil dvorani na Placuti. Takoj zatem so odborniki začeli z delom in ustanovljene so bile sekcije, in sicer odbojka, lahka atletika in namizni tenis. Prvo ekipo odbojke, katera se je predstavila v radnih tekmah še tisto pomlad, so sestavljali Devetak Venko, Di Batista Roman, Anzelmi Ernest, Pelicon Rado, Trpin Marjan, Cej Jože, Bensan Dušan, Devetak Poldo, Kusič Alex in trener profesor Martin Kraner. Te naše nekdanje junake atlete prosim, da pridejo na oder.
ja. Torej, naši bivši atleti, ki jih zdaj vidite, so še, niso še več rosno mladi, bodo pa zdaj dobili v spomin sliko, ki so takrat, ko so takrat nastopali. No. Začne začetka. Trpin Marjan. Kusič Aleks. Ernest Anselmi. Dušan Bensa. Venko Devetak. Rado Pelicon. Sej Jože. Pepi Ponaše. Devetak Vojko. In njihov trener, profesor Martin Kraner. Predno nadaljujemo, se mi zdi prav, da se spomnijo tistih atletov, ki jih ni več nami. In to so odbojkarja prve ekipe, ki danes manjkata tukaj, sta bila Roman Di Battista in Poldo Devetak. Naj se spomnim še naših trenerjev, naših atletov in odbornikov, to je Dario Maraš, brata Peter in Mirko Špacapan in Igor Povše. Njim v spomin bi prosil samo trenutek molka. Hvala lepa. Torej, prvi atleti, ki so tekmovali, včlanjeni v lahko atletsko zvezo, na jih samo omenim, pa so bili takrat Bensa Dušan Višina, Kogoj Lucijan in Susi Janez tudi Višina, C. Jože Kopje, Roman Di Battista Daljina, Orlando in Boris Pršolja srednje proge, Dušan Švab za preke in Boris Tence Kopje. Susi in Di Battista sta bila tudi vključena v goriško pokrajinsko reprezentanco proti Vidmu in Trstu. Najbolj uspešen atlet, kot je že prej predsednik rekel, je bil gotovo Edi Podberšek, svoje sposobnosti je pokazal prav pri Olimpiji, kjer je začel trenirati. Prednjačil je v metu krogle, diska in kladiva. Kasneje je pri drugih društvih po Italiji dosegel več državnih rekordov in tako postal član državne reprezentance na svetovnih prvenstvih in celo na olimpijskih igrah. Naša takrat največja športna prireditev pa je bil gotovo Memorial Mirko Filej, kjer so v raznih panogah tekmovalo preko 300 atletov. V prvem desetletju sta Olimpiji predsedovala profesor Martin Kraner in Ivan Černic, ki ga prosim, da prije na oder, da se nam pridruži. Dobro večer vsem, tudi v mojem imenu. Moja športna karjera sicer je zelo kratka, tukaj sem v svojstvu svojega poklica, sicer kot častnikar. Da se malo sprehodimo po teh petih desetletjih tega športnega združenja Olimpija, ki se je začelo leta 1961, se je začelo v Domu brez madežne na Placuti, ki je bilo pravo središče goriških Slovencev takrat.
Ampak preden spregovorim o teh začetkih, profesor Kraner, s kakšnimi občutki se danes prihajali sem v Kulturni center Lojze Bratuš? Ja, z velikim zadoščenjem in veseljem sem danes lahko tukaj. Po 50 letih, torej po tistem prav na današnji dan 24. marca, v daljnem letu 61, torej pred 50 leti, sem torej ustanovil tole športno združenje Olimpija in danes še enkrat ponavljam, torej mi je veliko zadoščenje, da sem lahko tukaj navzoč, zlasti ker vidim še vse te prve atlete takrat, ko smo začeli z aktivno dejavnostjo pred javnostjo. Bi delili z nami kakšen detalj, kakšno je bilo takrat vzdušje, kako je bil tisti večer, je bil večer, je bil popoldan, kdaj je bilo? Ma, torej, še dobro se spominjam, ker je toliko mladine prišlo, je bilo okoli 60, seveda pomagali so zavodi, ker večino mladine je takrat bilo po zavodih v Lojzevišču in po dijaškem domu. Torej, prefekti teh dveh zavodov so mi pomagali, da so dijaki prišli lahko na tisto na tisti večer, ko smo ustanavljali Olimpijo. In se dobro spomnim, da sem kar obstal, ker je bilo toliko teh mladih in pa tudi seveda nekaj starejših. Je bil lep pomladni dan, kot je bil danes? Ja, to tega se bi pa ne mogel spominjati, ker je bil večer. Smo bili v tisti oski dvoranici na placuti že proti večeru. In samo ime Olimpija, kdo je izbral? Zakaj ste ga izbrali? O, tukaj le bi pa rad omenil. To je, ime Olimpija sem pa izbral jaz. To je omenil je že, ne vem, ali je predsednik se mi zdi omenil. Veste, v tistih letih smo bili še v obdobju nacionalizma italijanskega. In če bi dali kako slovensko ime, bi bil problem. Potem sem pomislil, bomo šli pa na klasike in sem izbral Olimpija in tudi kot športno združenje Olimpija sem potem napravil v italijanščini polisportiva Olimpija. No in grb, zanimivo, tukaj je predsednik dolgoletni Jože Vrtovec, grb nam je pa takoj od začetka narisal on in sicer je izbral barve, ki so bile barve Olimpije, torej modro-bela in potem dodal napis in je zelo enostaven grb in nekaj nam pomeni, vsem olimpijcem pomeni danes. Ob sami odbojki ste gojili tudi lahko atletiko. Zakaj se je to z leti potem zgubilo? Ja, od začetka sem hotel, da je polisportiva in sem ustanovil tako odbojkarsko sekcijo, kot seveda lahko atletsko, kajte v obojih sem bil jaz trener, uradni trener italijanske, tako odbojkarske zveze, kot lahko atletske zveze in sem lahko treniral. No in potem odbojko za menoj so prevzeli drugi. Tudi uradno smo ustanovili tudi namiznoteniško sekcijo. In uradno pozneje tudi rokometno sekcijo, ker sem imel recimo devetaka Alberta, ki je bil že nekoliko v tem izvežban in je lahko prevzel vodstvo. Pozneje so odpadli zaradi torej, raznih dejavnikov. Deloma ni bilo teh trenerjev oziroma so bili na razpolago to, da je bilo treba imeti precej denarja za plačevanje teh odbornikov. No in tako so počasi te sekcije odpadle. Tudi so odpadle, ker nisem imel več toliko atletov na razpolago oziroma jih nisem mogel. Nisem dobil toliko mladine, da bi jo treniral, vadil v atletiki. Tako je lahko atletska sekcija zaspala. Zaspal je namizni tenis, zaspal je rokomet in obstala je samo odbojka in pa seveda razvejano
tole telovadno delovanje. Olimpija je bila prvo slovensko povojno društvo tu na Goriškem. Kaj kmalu je nastalo tudi športno združenje Dom. Kako ste sobivali z društvom Dom v tistih letih? Kako, prosim? Kako ste sobivali? Kako ste Sobivanje v začetku ni bilo nobenih problemov. Saj pravim, na ustanovnem občnem zboru so prišli, na ustanovni občni zbor so prišli tudi gojenci dijaškega doma in tudi so bili v prvi v ekipi nekateri iz dijaškega doma. Pozneje je prišlo pa po, torej jaz sem bil na drugi strani slabo zapisan in prišel je nekak namik, ukaz, jaz ne vem, kaj ko bi rekel, ukaz ali namik, da ne smejo več sodelovati z Olimpijo in tako so tisti dijaki, ki so tvorili takole ali odbojkarsko, dvojkarsko ekipo ali pa lahko atletski del so morali izstopiti. In tako je ostala, so ostali samo olimpijci, torej brez članov dijaškega doma. Razen nekateri pa se niso, so se pa nekako požvižgali na to in so eden ali dva sta pa vseeno delovala naprej kot člana Olimpije, tako ne toliko v odbojki, kolikor pa predvsem v lahki atletiki. Hvala profesorju Kranerju. Profesor Kraner je bil prvi predsednik od leta 1960 do leta 1969, od leta 1996 pa če ste častni predsednik Olimpije. Prav tako je, kot je rekla Erika, zato tudi njemu priznanje, tako je to zahvalo. Ivan Černic. Ob 50-letnici športnega združenja Olimpija prejme Martin Kraner zahvalo za predsedovanje. Gorica, 24. marec 2011. Hvala lepa. Hvala profesoru Kraneru. Ivan Černic, vi ste bili, ker je bolj elegantno, da se vikamo, ne pa čeprav se tikamo. Vi ste bili predsednik od leta 1969 do leta 1970, skoraj dve leti. Po prvem desetletju, kakšna je bila slika Olimpije takrat v vaših letih? Torej, jaz mislim, da so bili takrat časi, smo imeli malo pred tem vročo jesen, leta 1968, torej čas prenove, čas prebujanja na vseh področjih, kulturnem, političnem in bi rekel, ta val je zajel čisto vse, tudi tukaj v zamestu, tudi pri nas. No in takrat je bilo naravno, da so takratni člani, ki so bili odborniki, nekaterih ni več in v tej priložnosti bi se z največjo hvaležnostjo spomnil Emila Valentinčiča, ki mislim, da je preminil leta 85 ali tam okoli, še pred njim pa Petra Špaca Pana, ki sta bila prav gonilna, torej motor teh mladih in so me prosili, da bi pristopil tudi zato, da bi dali malo za leta Olimpiji, da bi prišlo do svežine. No, jaz sem ravno takrat nekaj, kakšno leto prej končal študije na univerzi, sem imel avto, in s profesorjem Kranerjem se spominjam, da smo prevažali atlete tudi v takem majhnem avtu, kot sem jaz imel, to je bil 850 kupe, ki je bil praktično samo za voznika in šovera zraven, ampak se je nateplo zadaj tudi tri, sigurno, ampak tudi štiri atleti in smo se samo bali, da ne bomo srečili kje kakšne izvidnice. Torej, hočem s tem povedati, da je delovanje poteklo tako, da smo z dobro voljo vedno skušali ekipo voditi pač na tekmovanja in na treninge in tudi, če ni bilo pomoči finančna, kakorkoli, takrat je šlo. Mislim, tisto, kar nam je dalo takega zagona, je bilo predvsem navdušenje,
in zavest, da moramo biti prisotni na vseh toriščih, torej ne smemo gojiti samo kulturnega miljeja, ampak tudi športno in tudi politično. V bistvu, če je bila kultura nekje srčika delovanja, so šport, vsaj takrat, po takratnem mojem prepričanju, je šport bil pljuča naša. In tudi zato je to zaokrožilo naše celotno delovanje, da smo se čutili tudi v očeh italijanske javnosti kot samozadosten, če je bilo potrebno, in da nismo izgubljali kakšnih listov ali cvetov, ki bi zaradi asimilacije z lahkoto potem zgubili stik z manjšino. Hvala profesorju Ivanu Črncu. Tudi profesorju Črncu plaketo v spomin. Še en aplavz za naše atlete. Hvala lepa, da ste prišli. Mi morate oprostiti, če me vidite, da prihajam s palico. Prišlo je do tega, da moram uporabljati tretjo nogo. Pri 93 letih se to lahko zgodi. Dragi starši naših atletov, dragi prijatelji, danes lahko samo to rečem, da mi je veliko veselje in zadoščenje, da sem lahko tu navzoč, ko proslavljamo 50-letnico ustanovitve športnega združenja Olimpija. Torej, tu bi rad nekaj poudaril. Tule vidite naš grb Olimpije. Ta grb je takoj v prvem letu narisal, napravil zobozdravnik Jože Vrtovec in ta grb nas spremlja torej že 50 let in upamo, da nas bo spremljal še vnaprej, vsaj še 50 let do stoletnice. Torej, danes... Torej, ko sem ustanovil Olimpijo, sem izbral za geslo, kar je bilo že poudarjeno, zdrav duh v zdravem telesu. Istočasno pa sem povedal, da naj bo namen društva delovati in vzgajati v zavesti narodnostne identitete in pa na podlagi moralnih, etičnih in pa krščanskih načel. Omenjeno geslo in omenjena načela, še enkrat poudarim, oziroma rečem, naj veljajo še za 50 let, do ko boste, nekateri jaz ne, proslavljali stoletnico Olimpije. Bog živi Olimpijo. Gremo naprej. V 70-ih letih se je delovanje društva še povečalo. Uspehi v odbojki so bili vidni in začela se je prava pokrajinska in deželna prvenstva. Olimpija je nastopala v več kategorijah in sicer od mladincev do članske ekipe. Najbolj uspešni in glasni so bili prvi derbi proti ekipi Vala. Na teh tekmah se je vsak izbralo veliko gledalcev in navijačev ene in druge ekipe. Že proti koncu 70-ih let se je začela porajati misel o lastni telovadnici. Saj za dobro delovanje in treniranje vseh atletov skoraj ni bilo mogoče dobiti na razpolago v mestu dovolj telovadnic. Prilagajati se urnikom s takim delovanjem je bilo skoraj nemogoče. Zato je imel odbor veliko dela in finančnih sredstev, da je lahko društvo normalno delovalo. V tem desetletju sta se pri Olimpiji trudila predsednika Marjan Vižintin in dr. Karlo Brešan. Prosim, če sta v dvorani, da prijeta hitro na oder.
Marjan Vežintin je bil predsednik od leta 70 do leta 76, Karlo Brešan pa od leta 76 do leta 81. Karlo, tudi vas moram vikati. In bomo spregovorili o celotnem obdobju, ker pač boste zastopali tudi obdobje Marjana Vežintina. Povejte nam torej, kako so potekali ti treningi, ko ni bilo telovadnice? Kje so potekali in kako? Ne. Ja, v redu. Jasno, da, kot smo že danes slišali, telovadnice ni bilo. Profesor Kraner, ne, ki ga zelo spoštujem, ki bi ga tudi danes rad tako osebno, tudi se mu zahvalil, ne, je bil oseba, ki je poskrbel on razne telovadnice po mestu. Ne, verjetno njemu je bilo lažje, ker kot profesor telesno vzgoja je imel pač položaj, je nekako dominiral položaj. In zato te treningi so bili pač po raznih telovadnicah, veliko šolski, to je v našem mestu, to je bilo tako. Veliko elana je bilo, veliko dobre volje, leta 1974 pride tudi ženska ekipa. Kako je prišlo do tega? Ja, torej, brez dvoma, jaz tistih let, to je 1974, pomeni 36 let. Ne? Mislim, da tudi spomeni nekako pojemajo. Ne? Glede tudi nastajanja te ženske ekipe. Jaz sem kar prišel v čast mojega predsedovanja, tudi s profesorom Kranjem, pa tudi z drugimi, je bil tudi Ičo Vrtovec. Ne? In tudi se je nekako pojavilo to, ne, želja tudi, da bi se tudi nastala ekipa. Tudi nastala ekipa, ženska ekipa. Tudi jaz sem z mojim avtom vozil pač dekleta na vseh nastopih, treningih tudi. Se spomnim sezono enkrat, ko so dekleta nastopale v Karminu, v občinski telovadnici v Karminu, pač torej niso bile vse, nekaj glavnih atlet je manjkalo, ne, in se je ta tekma začela ob treh, v nedeljo ob treh, je končala ob treh in pet minut. V petih ali šestih minut smo zgubili vse. To je, nam je kar tako se zmanjkalo vse. Pač to so prilike, zelo lepe prilike, brez dvoma lepe prilike, ne, ki so takrat nas nekako tako spodbujale, ne, ker jaz sem tudi sem vedno mislil, ne, in to verjetno se niso strinjali popolnoma z mano, da torej Olimpija nastopa seveda športno, torej cilj je brez dvoma in torej je brez dvoma pomemben, ampak je tudi pomembno to, da Olimpija torej, samo nastopanje, razumete? Ker torej ni nobenega dvoma, da je imela Olimpija, bi rekel, torej pomembnost bodi se v športu in danes smo slišali, smo tudi gledali te imenitne športnike, ne, ampak tudi vezimo, za narodnost, ne, za našo identiteto, to brez dvoma to ni. Ne. In tako da sem jaz vedno rekel, gremo na te nastope. In seveda, če smo dosegli pozitivni rezultat, to je bilo zelo lepo in dobro, ne? Ampak tudi če tega ni bilo, smo nastopali kot Slovenci, to je bilo pomembno. Hvala Karlu Brešanu, prosim. Priznanje tudi dr. Karlu Brešanu za trud, ki ga je dal pri Olimpiji. Hvala lepa. Torej, v tretjem desetletju je začela delovati tudi smučarska sekcija, saj so fanti in dekleta zmagovali tako na pokrajinski kot na deželni ravni. Največ pozornosti pa so predsedniki in odbor posvetili odbojki. Ta jim je tudi prinesla največ zadoščenja. Članska ekipa je dosegla napredovanje v državno C1 ligo. Končno je bil leta 1984 postavljen temeljni kamen nove telovadnice. Tri leta kasneje pa je bila tudi dokončana slovesno otvoritvijo. Tu se moramo zahvaliti predvsem tistim, ki so s finančnimi podporami in lastnim delom pomagali zgraditi tega za nas zelo pomembnega objekta. Prva finančna sredstva je prispevala skupina sedmih članov in sicer Irena Bertolini, Igor Černic, dr. Kazimir Humar, Andrej Kosič, bratje Trpin, Marjan Vižintin in dr. Jože Vrtovec. Za večtedensko delo pa Alojz Hlede. Z večmilijonskim
nepovratnim posojilom so omogočili zgraditev telovadnice. Še enkrat jim hvala. S tem se je tako končalo romanje naših atletov po drugih telovadnicah. S to novo pridobitvijo se je delo olajšalo in so naše ekipe prilagajale urnike, kot je najbolj ustrezlo. Že konec 80-ih let smo imeli ženske in moške ekipe v več kategorijah, tako na pokrajinskih in deželni ravni. Olimpiji sta v tem času, vodila dr. Jože Vrtovec in dr. Mirko Špacapan. Prosim, profesor dr. Vrtovec. Jože Vrtovec je bil predsednik Športnega združenja Olimpija od leta 81 do leta 88, Mirko Špacapan od leta 88 do leta 92. Dobar večer. Vi ste tudi moj predsednik v moj zelo kratki športni karieri. Ste bili v obdobju, sem jaz igrala v vašem obdobju. Vaše obdobje je vezano na telovadnico. Zamisel za telovadnico je bilo že v 70-ih letih. V 80-ih letih pa je prišlo do blagoslova tega temeljnega kamna in pa do otvoritve samega objekta. Povejte mi malo nam sem prisotnim, tistim, ki so mlajši, tistim, ki tega niso doživeli, kako je do tega prišlo. To se hitro reče, boste vi. Da ste razlago slišali o množičnem delovanju in številnih udrejbah in to številke zelo važne. Sem pa predtem opazil, da smo malo zanemarili ozadje vsega, kar bi bilo predstavljanje naših mamic, ki so še bolj vestno in zvesto spremljali naše atlete po vsej Friuli in to. Imeli smo v tem času eno reprezentantko tega udejstvovanja v osebi gospe Cirile, Zanič. In se bomo zelo vedno z ljubeznijo spominjali, ker kolikor je ta gospa preživela noči v pričakovanju, povračila svojega očeta, svojih otrok, ker so imeli razne ekipe zasedene od njihovih otrok. Torej bi rekel, da bi z enom spominom se spomnili vseh teh prisotnosti, ki so bili mogoče usodne in delovanja polne. Kaj pa glede same telovadnice? Kako je potekalo to delo? Tam sem imel tudi srečo, da sem bil pri otvoritvi, pri položitvi prvega kamna in na koncu pri prerezanju traku. Torej od začetka do konca prisoten, indirektno, koliko se reče. In kdo je videl to rast te telovadnice, je čutil, kako je to ena stvar, do zdaj nemogoča, da bi tistega ne imeli. In neizogibno potrebna. In potem se je delovanje se je okrepilo po gradnji in po odprtju te telovadnice? Ja, seveda, ima kot vsaka ekipa in kot vsaka združenje imajo svoje višine in svoje padce. To je treba vse tu račun, ne se zaradi tega demoralizirati. In smo imeli predsedniki, ki so v to vodili. Mene skručujem. Hvala profesorju oziroma doktorju Jožetu Vrtovcu. Priznanje tudi doktorju Vrtovcu. Hvala lepa. V prvih 90-ih letih je najbolj presenetila ekipa nadarjenih deklet, ki so presenetili ne samo odbornike, ampak tudi druge opazovalce in ljubitelje odbojke širom po deželi. Samo za kroniko naj povem, da so zmagali 64 tekem zaporedoma in tako napredovali iz druge divizije v deželno C-ligo. S tisto generacijo atletin je društvo imelo veliko zadoščenja, se so nekatere kasneje igrale tudi v državni B-na ligi. Ne smemo imeti dejstva, da omenimo trenerji, ki so v teh letih najbolj pomagali z njihovim znanjem in s tem primovali k lepim uspehom naših atletov in atletin. Naj niti ne omenim težave, ki smo jih imeli, predno nam je takratna Jugoslanska federacija dovolila, da so lahko trenirali pri nas. Vojko Jakopič, Zoran Jerončič, Miranda Kristančič so z našimi atleti veliko dosegli. S tem so si tudi pridobili razna dovoljenja na federaciji, da so lahko še naprej trenirali druga društva na Goriškem in tudi izven. Za ves opravljen trud smo iz srca hvaležni in bodo stali zavedno zapisani v naših poročilih. Leta 96 je bil ustanovljeno društvo Govoli, katero od takrat skrbi za žensko odbojko. V zadnjem desetletju smo imeli še nekaj zelo visokih rezultatov.
Našim mladinskim ekipam je uspelo se prebiti celo na zaključna državna prvenstva. Najbolj pa je bil in je še uspešen naš bivši atlet Loris Manja. On igra že več let v A1 ligi. Oblegel je tudi dres državne reprezentance vse do olimpijskih iger v Pekingu. Nepojmljivo dejstvo pa je, da je takratni selektor peljal seboj polomljenega korsana, ki je tam odigral samo par setov. Tu se dobro vidi, da je klientelizem normalno prisoten tudi v športu. To tudi v veliko škodo rezultatom, ki bi bili lahko doseženi. V 90-ih letih sva Olimpijo vodila jaz in Franko Bagon. Franko, prosim. Je Franko, ja. Se me boji. Torej, Simon Komjanc, vi ste bili predsednik od leta 1993-1997, Franko Bagon od leta 1997 do leta 1999. Spregovorimo malo o teh trenerjih, ki ste povedali, da so bile pač težave z njimi. Kje ste jih našli in kakšne težave so bile dejansko, ko so prihajali iz Jugoslavije? Torej, takrat so si odborniki, torej Olimpija, zelo želela, da bi prišli, mislim, do kvalitetnih trenerjev, ki pri nas jih ni bilo. Ne? In takrat smo tudi stopili, mislim, svoje ekipe iz kanala igrali pri nas in takrat smo stopili stik z njimi in tako, mislim, jih spoznali, da so lahko prišli, mislim, trenirati k nam. Ne? Tako lahko samo rečem, da to sta bila Vojko, Jakopič, Zoran in Miranda. Bi rekel samo to, da Vojko zdaj ni prav pripravljen zdravju in upam, da bo čim prej okreval in da bo spet treniral naše fante in dekleta v Gorici. Kar pa se tiče... medijskega kritja, kako so poročali časopisi italijanski in slovenski o delovanju Olimpije? Takrat, mislim, v tistih letih nismo imeli več problema, saj s sodniki, saj na igrišču so lahko naši pozdravili v slovenščini brez obenega problema. In mislim, da so tako časopisi italijanskih in slovenskih, mislim, poročali dobro o nas in nismo imeli večjih problemov. No. Hvala Simonu Komjancu in predsed seveda. Franko Bagon, vi ste bili predsednik od leta 97 do leta 99, sicer je vprašanje, ki bi ga moralo narediti Simonu, ampak ga vam naredim. Kaj je pomenilo za Olimpijo, tudi za športno združenje Olimpije, osamosvojitev Slovenije? Mislim, da je osamosvojitev pomenila neko pridobitev v smislu, da smo začeli gojiti stike tudi z društvi on stran meje in nastopati na raznih turnirjih on stran meje in spoznati tudi novo realnost. Ne smemo pomisliti, da na naših turnirjih, predvsem na ženskem sektorju, so po osamosvojitvi začele nastopiti vrhunske slovenske ekipe, kot recimo ekipa Kopra, ki je nastopala v prvi ligi, slovenske ligi, in ekipe Maribora in Hita Nove Gorice. Kaj pa je pomenil v nastanek Govoleja? Prosim? Kaj je pomenil nastanek? Kako se je spremenila ženska odbojka po nastanku Govoleja? Že samo ime Govolej, kot je prej profesor Kraner razlagal, zakaj je prišlo do imena Olimpije, tudi Govolej je imelo en smisel. Ko smo zbirali ime, so pa šle na dan razna imena, logično eni se nismo strinili za eno, drugi za drugo. Smisel je že takrat bila, mišljeno je bilo to, da bi združili v to ekipo vse najboljše igravke, da bi postala neka vrste zamejska reprezentanca, kar je potem tudi prišlo, ko je prišlo do sodelovanja z društvom Val in do te ekipe, ki je uspela nastopati tudi v italijanski Benja ligi, ki je že skoraj profesionalna liga. Hvala Franku Bagonu. Zasluženo priznanje. In že smo v 50. letju delovanja Olimpije.
Delovanje društva se je še povečalo. V zadnjih letih smo se najbolj posvetili mladim. S prihodom Damjane Češčut in njene mame Mije smo gotovo pridobili osebi, ki se resno posvečata prav najmlajšim. Tako imamo razne skupine kot gymplay, športno plesno skupino, skupino rodne telovadme in ritmike. Tistim pa, ki je odbojka všeč, seveda to nadaljuje z drugimi trenerji. Upisanih trenutno imamo sedaj 188 atletov, od katerih je 3/4 mladoletnih. Letos nastopamo v 7 prvenstvih, od 13-letnikov do članske ekipe. Lahko mirno potrdim, da imamo sedaj lepo število 13, 14, 15 in 16-letnikov, ki bodo gotovo branili naše barve še več let. Ne morem mimo dejstva, da je letos naš atlet Jernej Terpin bil povabljen na večdnevni trening državne skupine Prejuniores. Nocoj pa imamo tudi med nami 3 generacije odbojkarjev iz ene družine. To se tudi ne zgodi pogosto. To so član prve olimpijne ekipe Marjan Terpin, njegov sin Simon, ki je več kot 20 let uspešno igral pri Olimpiji in celo v B-ligi, ter vnuk Jernej, ki po mnenju trenerjev lahko pride zelo daleč, če bo seveda treniral in upošteval nasvete, ki mu bodo obdani. Prosim jih, da pridejo na oder. Hvala lepa odbojkarjem Terpinov. Predno povabim na oda še zadnje predsednike, se še enkrat srca zahvalim vsem tistim, ki so vsa ta leta pomagali pri vodenju našega društva. In vsem tistim, ki so nam sedaj in nam bodo še v bodoče pomagali na katerikoli način, da bo Olimpija še naprej tako skrbela za našo mladino na Goriškem. V tem mogoče najbolj uspešnem času so bili predsedniki Matej Terpin, Ivo Špacepan in seveda Gregor Šviligoj, ki še sedaj opravlja to funkcijo. Prosim na oder. Kje je? Damjana? Kje je? Kako je Ivo? Matej Terpin je bil predsednik od leta 1999 do 2001, Ivo Špacepan od leta 2001 do 2004 in kot rečeno Gregor Šviligoj je od leta 2004 do danes. Dobar večer, Ivo. Tudi z vami se bomo vikali. Povejte nam, katere so bile recimo najlepši in recimo tisti recimo bolj sivi trenutki obdobja, ko ste bili vi predsednik? Ma sive se ne spomnim, moram reči odkrito srčno. Lepi so bili, bi rekel, vsi. Jaz imam krasne spomine in bi lahko rekel tako. Ko sem bil dijak v šoli, smo skupaj z dijaki in sošolci se veselili in hodili na plese in vse. Ko pa je bilo treba za šport, smo se vedno nekako ločili, ne? Tisti, ki so igrali z valom, tisti z Olimpijo, ne? In tukaj ob sobotah, ko pa smo se srečali, so bili res neverjetni boji. In obratno pa se mi je zgodilo, ko sem postal predsednik, ko se je pa pri ženski, ženska odbojka
združila, ne? In prav z valom, recimo, ne? In to je bilo tako eno vzdušje, bi lahko rekel neopisljivo, ampak res lepo, ker smo se zares Slovenci nekako združili in skupaj dosegli zanimive cilje. Profesor Kraner je povedal, da je bilo na začetku veliko elana in vsi predsedniki so to potrdili, da v tudi ostalih desetletjih, torej tudi v tvojem obdobju, je bilo veliko elana med igralci in med odgovornimi pri Olimpiji. Ja, kot otrok bi rekel, da ja. Potem malo se je pominilo. In potem? In sedaj? Treba vprašati predsednika tukaj. Si bo vzel on odgovornost. Hvala Ivo Špacapanu za pričevanje. Tudi Ivo to priznanje za odpravljen trud. Poslušali smo profesorja Kranerja, ki je govoril o prvih začetnih načelih, izhodiščih, smernicah in tako dalje. Koliko je od tega prvotnega, recimo vsebinske poante, koliko je ostalo še danes, aktualno? Ja, to sem že odgovoril prej, ne? Kako? Ti nisi vedla na moj govor, pej. ne, mislim, da je aktualno. Sem tistih par točkah, ki sem se osredotočil, mislim, prav ta moto men sano in corpore sano, mislim, da je zelo aktualno prav zaradi stila življenja današnjega, v naših časih. In ponovim tisto, kar sem tudi povedal, prav ta priprave na tekmovanja, mislim, je vse šola življenja, konc koncu, ne? In eno vprašanje, ki pa ti ga moramo narediti, sicer zveni banalno, ampak potem je odvisno tudi odgovor kakšen, ki bo. Kaj pa si želiš za prihodnost? Glede na to, da sem 7 let, zdaj bi si želel, da bi kakšen drugi si prevzame to funkcijo za mano. To je prva stvar, ne? Nema, drugače je, kako bi rekel, je zahtevno, je veliko odgovornosti. Enkrat mi je Damjan Trpin dal tako odvetniško, tako odvetniški nasvet, mi je rekel, Greki, če moraš biti prav, ne rečem, ne bom rabil besedo norc, ne, ma z današnjimi zakoni in tako greš marsičemu naproti, če se kaj zgodi, in ta je bila verjetno tista moja največja tako skrb, da bo potekalo vse v redu. Drugače, mislim, da poleg vseh teh zahtev, ki imamo okoli vodenju društva, je zadoščenja, ki jih imamo, bodi se ob prav s tem, da vidimo vse te male otroke, ki rasijo v našem društvu, in ko pogledamo na božičnice, na te zaključne preditve, mislim, da takrat imamo zares zadoščenje, ne? Pravo zadoščenje. Hvala Gregorju Sviligoju, tu se moja vloga zaključi. Torej, sedanjemu predsedniku bo je dala priznanje Damjana Češčut, naša tajnica. Hvala seveda vsem za pozornost in predsednikom za pričevanja, ki so bila seveda zanimiva. Torej, še par stvari bi rad povedal. Najprej predam besedo za kratke pozdrave, glede na čas tudi in na uro, bi rad prebral opravičilo senatorke Tamare Blažina, ki napravi: zahvaljujem se vam za vabilo na proslavo 50-letnice vašega društva. Žal se ne bo mogla udeležiti, saj si istega dne še v Rimu, kjer imam obveznosti v zvezi s parlamentarnim delom. V tem pomembnem jubileju vam iskreno čestitam za visok jubilej in za opravljeno delo, saj smatram, da ste odigrali nenadomestljivo vlogo pri utrjevanju slovenske prisotnosti. Ne samo v športnem svetu, ampak tudi v širšem kontekstu.
Vzgojili ste tudi številne odlične športnike, ki so ponos celotni manjšinski skupnosti. Prepričana sem vsekakor, da je šport ena izmed tistih dejavnosti, ki bi si zaslužila še večjo pozornost strani vseh manjšinskih dejavnikov. Želim vam, da bi še naprej uspešno nadaljevali v tej smeri. Športnimi pozdravi, senatorka Tamara Blažina. Opravičilo zaradi drugih obveznosti nam pošilja tudi minister Boštjan Žekš, ki prinaša obenem čestitke za jubilej. Tukaj imamo tudi čestitke in opravičilo za odsotnost svetovalca, deželnega svetovalca Igorja Gabrovca. Spoštovani gospod predsednik, zahvaljujem se ti za vabilo na drevišnje praznovanje 50-letnice delovanja Športnega združenja Olimpija, ki pa se ga žal zaradi že sprejetih institucionalnih obveznosti ne bo mogel udeležiti. Rad pa bi vam vsaj v pisni obliki iskreno čestitev za vse, kar je vaše plemenito društvo doseglo v vseh teh desetletjih na vse plodnega dela. Ko mislim na vlogo in pomen društva, kakršno je Olimpija, imam pred sabo postrojene skupine mladih in manj mladih atletov in atletin, s katerimi vsako leto ob začetku sezone v telovadnici Mirka Špacapana predstavite vaše sanje, načrte in ambiciozne cilje. Cilji so zato, da se jih dosežemo, pa tudi zaradi preprostega dejstva, da nam cilj, pa čeprav zelo visoko postavljen, kaže pot, ki jo dosledno sledimo. Društveni glavni cilj je športni rezultat, recimo napredovanje v tej ali oni ligi. Nič manj pomemben cilj, ki je hkrati tudi pot z veliko začetnico, je delo korist mladih generacij ob sočasni in nedeljivi skrbi za ohranjanje slovenske narodne identitete v tem prostoru. Da se vse to dogaja v samoumevni skrbi za formiranje zdravih, poštenih in samozavednih članov naše družbe, je na to sklepni rezultat vseh vaših in naših hotenj. Mislim, da so zgore navedene misli navdihovale tudi začetnike tega našega športnega gibanja in slični so cilji in motivacije vseh, ki se tudi danes razdajajo v okviru društvenih aktivnosti. Vsem gre pohvala in zahvala za delo, ki je neprecenljivo, brez tega bi nas ne bilo kot skupnost, ki se s ponosom in kvaliteto sooča z drugimi. Prejmite športni slovenski pozdrav. Opravičila pošilja tudi deželni odbornik za šport Elio Dejana, se opravičuje, da ne bo moral biti prisoten na slovesnosti, ker se trenutno nahaja v Romuniji. Obenem nam prinaša njegov pozdrav in čestitke za to važno obletnico. In nazadnje še telegram deželnega predsednika Konja, Puranije Julijske krajine, gospoda Emilio Feluga. Impossibilitato a prendere parte ad importante anniversario attività, formulo i complimenti più vivi per questo prestigioso traguardo, augurandovi ancora tanti successi. Dottor Emilio Feluga. Sedaj pa bi predal besedo, torej zadnji moment se nam je opravičil tudi župan občine Gorica, Etole Romoli, torej bi predal besedo kar pokrajinski odbornici Mari Černic. Dobro večer. In lep pozdrav vsem skupaj, vsem prisotnim. Seveda najprej v imenu Goriške pokrajine in predsednika Enrike Gergete in v svojem osebnem imenu. Jaz mislim, da je ta obletnica pomembna za vse to, kar je bilo že rečeno. Ne bi se rada ponavljala. Olimpija je ponos slovenske manjšine, celotne slovenske manjšine, je ponos Gorice in celotnega goriškega teritorija. V pokrajini smo skušali čim bolj biti zraven. Včasih ni treba vedno da so vedno finančna sredstva glavno gonilo. Včasih je glavno gonilo in to je to, kar se dogaja tukaj po mojem v športni dejavnosti, je bližina so ljudi, so vezi, so odnosi, ki se pletejo med nami. Bilo je porabljenih veliko besed, je bilo povedano, kaj pomeni šport za človeka, za svoje telesno zdravje, za svoje duševno zdravje. Vse to pa, kar je bilo napravljeno v 50-ih letih, od začetka s profesorjem Kranerjem do danes z Gregorjem, pa je ena velika, velika ljubezen. Ljubezen do svoje manjšine, ljubezen do svojih ljudi, do svojcev, do drugih, do vseh. Brez te ljubezni, zanosa,
ponosa in odgovornosti, v kateri smo vsi zrasli in ne bi bili taki, če ne bi imeli športa za nami, ne bi bilo tega, kar je danes Olimpija. Zato jaz lahko samo voščim predsedniku kot predstavniku Olimpije naj dela, če si bo želel še tako naprej, da tisti, ki bojo delali za njim, naj delajo še vedno tako, s tako veliko ljubeznjo, ker iz tega lahko zrase to, kar je zraslo danes, to drevo, ki je tako razvejano in ki drži nas vse skupaj. Hvala lepa in še enkrat iskrene čestitke. Predal bi besedo predstavniku Novogoriške občine, Miran Milner. Hvala za besedo. So mi rekli zjutraj na občini, da ne smem bil dolg in zaradi tega, da ne bom dolg, sem si eno kratko stvar napisal. Drage športnice in športniki, člani društva Olimpija, 50 let je za vami. Za mnoge generacije je bil to najlepši čas, čas mladosti, veselja, spoznavanja prijateljev in doživljenja veliko lepih trenutkov, ki jih boste danes obudili, se o njih pogovarjali, smo jih že slišali in se jih boste z veseljem spominjali. Dragi športniki, bodite še naprej vzor svojim sovrstnikom, spoštujte sotekmovalce, njihovo znanje in samostojnost, predvsem pa športom spodbujajte ustvarjalnost. Prepričan sem, da v tej dvorani vsi vemo, da je šport najboljša popotnica za kvalitetno življenje. Ta izkušnja je vse generacije športnikov skozi vadbo, treninge in tudi tekmovanje naučila, kako pogledati resničnemu življenju v oči. Dragi trenerji, v zadnji vrsti, veliko se lahko naučimo tudi od športnikov. Dobro jim je prisluhniti in živeti skupaj z njihovimi mislimi in sporočili in z občutki skrbeti za razvoj njihovih talentov. Dragi predsednik športnega društva Olimpija, poskrbite, da bo prav vsak dan lep, varen in prijeten, da bo športniki z optimizmom in zaupanjem vase imeli dobre pogoje za delo. V imenu mestne občine Nova Gorica in vseh novogoriških športnikov vam iskreno čestitamo v vašem jubileju. Hvala. Ob tej priložnosti pa bi pa rad dal še predsedniku eno protokolarno darilo, ki ga ponavadi v mestni občini dajemo ob takih priložnostih. Predajam besedo deželnemu predsedniku Sveta slovenskih organizacij Drago Štoka. Spoštovani dragi prijatelji športniki, res zelo kratek bi rad bil, ker je bilo toliko lepih stvari povedana, da vsaka zadeva, ki bi jo ponovo, bi samo lahko škodila temu čudovitemu vzdušju, ki je pred nami. Jaz bi samo rekel tole, letos jeseni bo Svet slovenskih organizacij praznoval 35-letnico svojega obstoja. Bil sem med pobudniki rojstva Sveta slovenskih organizacij. Vem, da takrat ni bilo do tega lahko priti, posebno morda pripadniki starejše generacije so se tem upirali, ampak čas se je dal prav tistim, ki smo si prizadevali, da je prišlo do deželne združitve naših društev, organizacij, ki slonijo na nekih vrednotah, ki jih ne poudarjamo vsak dan, ampak ki nam se zdijo vrednote, ki so trajale in bodo trajale najbrž dokler bomo mi Slovenci tukaj živeli na tej zemlji. Slovenstvo, krščanski etos in demokratični čut. To je letos, poudarjam to, ker je Olimpija ustanovni član tudi SSO-ja, kar pomeni, da ima privilegiran položaj, ima več glasov kot druga navadna društva, ker si je to zaslužila, ker je bila med prvimi, ki je stopila v svet slovenskih organizacij v deželni razsežnosti. Jaz bi samo se rad naslonil na zadnjega
sedanjega predsednika Gregorja Šviligoja in na prvega. Na Gregorjeve besede, ki jih je tukaj zrekel, so meni se zdele zelo lepe, zelo pomembne. Hvala, Gregor. Tudi to, da si spomin dal na svojega deda, dr. Augusta Šviligoja, kakor te je neprisiljeno, z nobeno prisilo kazal neko pot v življenju, to je morda najboljši pristop vsem mladim, skušamo delati v to smer. Drugi pa misel pa je kratka na prvega predsednika oziroma ustanovitelja, poleg Mirka Fileja, mojega bivšega profesorja Martina Kranerja, to vam pa na kratko moram povedati, on je še moj edini živeči profesor, ne, jaz sem posečal v šolo v ulici Randačo, takrat smo rekli nižja gimnazija, on je učil telovadbo, vsi drugi profesori jih ni več na tej zemlji in jaz ga imam živo pred očmi, kako smo v tej telovadbi pristopili z nekim Milanom, nismo imeli nobenega športnega predmeta, dve palice in vrvico za skakanje v višino, odbojko smo si nekaj metali, žog jih ni bilo dosti, morda je bila ena še tisto smo iskali, ampak od njega mi je ostalo v spominu, zato sem zadovoljen, da je danes med nami, ker pa mi je meni dal nekaj in najbrž tudi drugim mladim, takrat smo imeli 10-11 let v ulici Randačo, so bili zelo težki časi, optanti, ki niso smeli iti v slovensko šolo, nacionalizem, italijanski in tako dalje, ampak on nam je dal ljubezen do gora. Govoril o Ojstrniku, o svetih višarjah, o žabnicah in nam to se je zdelo nekaj božansko. Jaz osebno sem takrat zaljubljen in še danes zaljubljen v hribe, prav po njegovi zaslugi. Mislim, da je to toliko mladih to dočakalo, doživelo v svojem globokem občutku. Jaz bi se tukaj vsem 12. kolikim predsednikom zahvalil za požrtovalnost, ker to je velik idealizem, zahvalil vsem športnikom, njihovim materam in očetom, tudi nonotom, vsem športnikom, predvsem pa smo ponosni, da ima Olimpija tudi na svetovnem olimpijskem nivoju svoje velike igralce, tako zvane ase. Hvala lepa vsem in srečno. Passerei la parola al vicepresidente del CONI provinciale, signor Mario Borghes. Porto i saluti del presidente provinciale, l'ingegner Giorgio Brandolin, che qua non può essere presente in questo momento che io reputo molto importante per la comunità slovena, la quale ha dato un forte contributo allo sport isontino, comunque nella sua diversità, però ha sempre portato i suoi atleti a livello nazionale e ringrazio a nome del CONI per questi atleti nazionali che l'Olimpia ha portato. Chiamerei ora sul palco il presidente regionale della FIPAU, Duilio Bunello. Ma naturalmente quando mi è arrivato l'invito per questa manifestazione ho detto devo andarci perché sono il presidente regionale della pallavolo, il principale sport che fa e che ha fatto l'Olimpia. Però in realtà io mi ricordo, mi sembra, 17 anni fa ho cominciato a conoscere questa società, in particolare i vostri dirigenti, a cominciare da Simon e poi da Franco e poi alla fine il presidente anche Andrei, ho detto devo andare a dire una cosa molto importante. Sicuramente le migliaia di ragazzi e ragazze che sono passati nelle palestre vostre, nella vostra attività, sono cresciuti sicuramente bene e anche si sono mantenuti nel tempo, come abbiamo visto i ragazzi, i famosi ragazzi del 61. Quindi l'attività sportiva dell'Olimpia fa molto bene. Però in realtà quello che mi fa dire che porto un saluto con molto affetto a questa società è che qui c'è gente per bene,
gente semplice, gente corretta, ho trovato sempre massima disponibilità e quindi il mio è un saluto e un omaggio ai vostri dirigenti che mi hanno dato grande sostegno anche nell'ultimo periodo e quindi in sostanza a tutta l'Olimpia. In particolare voglio ricordare anche recentemente come questa società che ha 50 anni di attività ma è già proiettata verso un futuro molto lungo. Io ringrazio formalmente il presidente dell'Olimpia e i suoi dirigenti per essere stati, perché sono in questo momento protagonisti di un grande progetto internazionale di pallavolo. La recente è del giugno dello scorso anno e di qualche settimana fa l'allargamento della collaborazione a Slovenia e Croazia è merito soprattutto della tenacia, dell'impegno dei dirigenti dell'Olimpia, che sono stati e saranno un punto di riferimento per un'iniziativa che è partita in sordina, ma che in realtà sta varcando i confini non solo del Friuli e della Slovenia, ma molto più lontano, tanto che si sta pensando proprio alla creazione di una Lega europea che parte proprio come nocciolo qui a Gorizia, a Nova Gorizia e con la vostra gente. Quindi io ringrazio tutti voi. Spero che in futuro ci sia e continui questa collaborazione e naturalmente l'affetto mio è tutto quanto, è tutto qua. E mi sembra che queste parole, non so se sono riuscito ad esprimere correttamente. Grazie a tutti. Na zadnje še predsednika Združenja slovenskih športnih društev v Italiji, Jure Kufersin. Dobro večer vsem. Ob tem, ko prinašam pozdrave naše krovne športne organizacije, ob tej 50-letnici Olimpije, nam je dovoljeno samo par kratkih misli, in sicer ene čestitke in dve zahvali. Čestitke seveda združenju za vse to, kar je uspelo narediti v teh 50-ih letih. Slišali smo razna poročila dejavnosti. Mislim, da ob športnih uspehih gre počrtati tudi dejstvo, da se je društvo vedno ukvarjalo tudi z vzgojo naše mladine v pravem našem slovenskem duhu. Koliko otrok mladih je šlo skozi verjetno nekaj tisoč in mislim, da tudi v tem je Olimpija uspela, saj če pogledamo tu v dvorani, če gremo malo pogledati, kdo so bili nekateri svoj čas igravci in igravke, iz teh vrst šlo kar nekaj sedanjih in nekdanjih voditeljev v naše manjšine. To pomeni, da je športno društvo Olimpija uspela tudi na tem vzgojnem področju. Prva zahvala ne gre za to seveda vsem tistim, ki so v vseh 50-ih letih v svojstvu predsednikov, odbornikov in kakorkoli pomagali, da se je društvo razvijalo in da doseglo tudi današnje nivo. Druga zahvala pa ne gre sedanjemu predsedniku Gregorju in tistim, ki so pred njim aktivno sodelovali v organih našega združenja. Mislim, da so s tem dali aktivni doprinos za to, da se je celotno naše športno gibanje razvilo do sedanjih nivojev. Seveda, ko smo slišali, razmere niso vedno bili idilične, vendar mislim, da smo športniki kot tudi na drugih področjih dokazali, da ukolikor obstajajo skupni cilji, ukolikor obstaja dobra volja, se da sodelovati in se da skupno doseči še večje cilje. Mislim, da če ne si želim nekaj Olimpiji, je v prvi vrsti, da bi nadaljevala tako naprej tudi v bodoče. Profesor Kraner je rekel naslednja stoletnica, jaz malo bolj skromno rečem, želel bi si, da bi bili tukaj prisotni ob 60-letnici vsaj. Po drugi strani pa mislim, da smo lahko športniki, mislim, da moramo tudi to poudariti, tudi spričo tega, kar sem povedal, lahko vzor vsem dejavnosti v naši manjšini, se mislim, da je nam vsem jasno, da samo če bomo sodelovali, samo če bomo enotni, bomo dosegali tudi uspehe, kot jih dosegamo tudi na športnem področju. Hvala lepa. Seveda, kot se šika ob teh prilikah,
tudi nekaj, da bo viselo na zidu sedeža Olimpije, tako da bo ostalo tudi za naše zanamce. Hvala lepa. Samo še trenutek, če lahko samo še en minutko, ki me je zaprosila Franka Žgavec. Vsem čestitkam, ki so bile že danes izrečene, se pridružuje tudi Kulturni center Lojze Bratuš, v okviru katerega deluje tudi športno združenje Olimpija. Iskrene čestitke za 50-letno delovanje, predvsem pa za izjemne dosežke, ki ste jih uresničili v teh letih. Želimo vam še veliko elana in veliko novih uspehov. Za današnjo slavje vam pa poklanjujem eno steklenico penečega vina za odrasle olimpijce, da bodo lahko nazdravili.